Dober večer in prijeten pozdrav vam želimo v tokratni oddaji Novice na ETV. Avgust se izteka, suša je vse večja, dežja pa od nikoder. To bi bila ocena tedna, ki je za nami. A kljub temu se v naši okolici vedno kaj dogaja in gotovo se bo to stopnjevalo vse bolj tja do prvega dneva novega šolskega leta, ko se bo življenje ponovno vrnilo v stare tire in v vsakdanjo rutino. Vsi si želimo, da se bo to začelo normalno in da ne bi spet val COVID-a narekoval nekih novih ukrepov, ki bi spet ohromili naša življenja. Za nocoj smo med drugim pripravili še zadnje urejanje infrastrukture v obrtno-industrijski coni na Sipi v Trbovljah. Kljub počitnicam v Moravčah investicije tečejo po načrtu. Zadnje informacije o gradnji novega vrtca v Šmartnem pri Litiji. V trboveljski obrtno-industrijski coni na Sipi končujejo še zadnja infrastrukturna dela. V sredo so se začela še zadnja dela na plinovodu, ki je čakal na pridobitev uporabnega dovoljenja. S tem bo plinovod prestavljen in ne bo več potekal po zemljiščih podjetij, ki tam domujejo. Prestavitev plinovoda bo omogočila širitev dejavnosti na obstoječih lokacijah. Izvajalec del Plinovodi DOO bo zaradi gradbenih del do 21. avgusta delno zaprl cesto na relaciji Trg revolucije Žabjek na Sipi. Z začetkom infrastrukturne prenove v lanskem letu se zdaj vsa dela končujejo, kar bo omogočilo podjetjem v obrtno-industrijski coni na Sipi lažje delo, širitev proizvodnje in posledično možnost nadaljnjih zaposlitev. V občini Moravče kljub dopustom vse začete investicije tečejo skladno s terminskimi načrti. Največja izmed njih je gradnja prizidka osnovne šole Jurija Vege, skupaj s športno dvorano, ki je v samem začetku doživela nekaj težav. Zaradi njih so bila potrebna dodatna nenačrtovana dela, vendar to na zaključek ni imelo bistvenega vpliva. Poleg tega se gradi tudi optično omrežje, začela pa se bo tudi širitev trgovskega centra kmetijsko-gozdarske zadruge Cerklje. Res je, pravzaprav župan ni imel dopusta in vse tisti del ekipe v občinski upravi, ki je bil mest tudi na voljo, je z njim delal na polno. Na kratko bil pregled pa nasleden. Gradnja prizidka v osnovni šoli se nadaljuje s polno paro. Hkrati lahko rečem, da tudi športna dvorana raste ob šoli. Prav tako so že postavili temelji za novo trafo postajo, ki bo poskrbela za elektriko v tem delu Moravč. To je pomemben način naših projektov, ker tudi čez poletje skratka se dela in pričakujemo, da bodo ti projekti izvedeni v naslednjih mesecih. Potem naslednji pomemben korak je bil to, da smo se s kmetijsko zadrugo Moravčah dogovorili za širitev. To pomeni, da bomo pridobili tako rekoč enkrat več prostorov z nekim kvalitetnim, trdnim balonom v ozadju kmetijske zadruge in to bo neka začasna rešitev, tako da bo lahko kmetijska zadruga ponudila veliko več svojih produktov in asortimana in na ta način poskrbela za ljudi v Moravški dolini. Poznaj pa seveda gremo v gradnjo trgovskega centra kmetijske zadruge, kar je v načrtu. Morda bi k temu dodal še to, da smo v tej suši poskrbeli za to, da torej, kmetje ne bodo ostali sami in da bodo torej, pridobili ustrezna sredstva za prebroditev te najhujše suše in se bomo zelo na hitro obrnili. Tako da pravijo, da dor hitro da, dvakrat da, občina bo hitro torej poskušala pomagati kmetom in to se mi zdi tudi pomemben podatek. To je nekako bil kratek pregled za začetek.
Gradnja novega vrtca v Šmartnem pri Litiji postaja rdeča nit poročanja v naših informativnih oddajah. Od samega začetka ideje in odločitve, da bo občina gradila ta prepotreben objekt, je minilo že nekaj let, saj so ga spremljale nenehne težave in zapleti. Potem, ko je pred nekaj meseci Šmarski občinski svet končno potrdil lokacijo novogradnje na prostoru starega vrtca in po napovedih, da bo gradnja stekla v jesenskih mesecih, so se v javnosti začele širiti govorice, da to ne bo tako in da se bo stvar ponovno zapletla. Kakšno je dejansko stanje, smo vprašali prvega moža občine Šmartno pri Litiji, župana Rajka Meserka. Ta je povedal. V temle obdobju teče razpis za, oziroma odprt razpis za nadzor gradnje vrtca. Ta se zaključi v konec tega tedna. Upam, da bodo postopki stekli, da bo odziv ta prav. Se pravi, nekako računamo potem v tistem roku, ko je potreben za obdobje, se pravi, možnih pritožb in tako nekako računamo, da v drugi polovici, se pravi avgusta, da bo podpisana ta končna pogodba. Lokacija je tako, kot je bilo sklenjeno, kot je bila odločitev občinskega sveta na lokaciji obstoječega vrtca oziroma na tem območju. Tudi vsa ostala dela nekako grejo v tem delu naproti. Druga stvar, ki je v prejšnjem tednu bila tudi vložena na direkcijo projektna naloga za ta že napovedani uvoz iz obvoznice, na drugi strani pa bo v kratkem se začelo tudi gradnja tega izogibališča oziroma šikane na Ustju, kjer bomo poskrbeli za večjo varnost voza tudi v tem delu. Na drugi strani pa seveda sem bil tudi v teh dneh na upravni enoti, ker sem seznanil upravno enoto s predvideno gradnjo. Tako da jaz upam, da bodo potem postopki res stekli, tako kot si vsi želimo. Gregor Mendel se je zapisal v svetovno zgodovino kot pionir in utemeljitelj genetike, ki se je vse do danes razvila do neslutenih možnosti. Rojen je bil pred 200 leti in v spomin nanj je bila v sredo v galeriji gradu Bogenšperk odprta razstava, ki je na stripovski način predstavila tega velikega znanstvenika. Pripravil jo je javni zavod Bogenšperk skupaj s Češko-slovenskim društvom pod pokroviteljstvom veleposlanika Češke Republike v Ljubljani. Ta razstava sporoča o izjemnem življenju in delu Čeha iz Moravske, ki je deloval v Brnu in njegovo sporočilo je, v bistvu bi rekla, vztrajnost pri svojem delu, čeprav mi življenje naklada različne ovire, da verjamem temu, s čim se ukvarjam. In da je potrebno tudi nekaj sistematičnega dela in verjeti v svoje cilje in prepričanja. Mendel se je rodil v takratni Šleziji, danes je del ta vasica Hinčice, je del Moravske, ki je del Češke republike in se je potem zelo trudil postati učitelj. Ampak nažalost, ker ga je v življenju spremljala tudi trema in nevroza, ni bil sposoben narediti izpita. Sicer je poučeval nekaj časa v Znojmu, na Južnem Moravskem, ampak potem ga je na nek način rešil opat iz brnskega samostana, ki mu je ponudil v bistvu stopiti v samostan in se tam v miru ukvarjati tudi z delom, ki ga je zanimalo. Poleg duhovne plati se je začel ukvarjati s raznimi poskusi, s križanjem graha, ukvarjal se tudi s čebelarstvom in bi rekla, zavetišče samostana mu je omogočilo dolgotrajno in konceptualno in sistematično delo na področju znanstvenega dela. Društvo je v bistvu letos praznuje 20. obletnico. Ustanovljeno je bilo takrat na pobudo slovenskega atašeja iz Praškega veleposlaništva
In namen in cilj društva je v bistvu krepitev češko-slovenskih odnosov in povezovanje različnih društev na različnih območjih, bi povedala, od kulturnih do športnih. Prirejamo različne razstave, organiziramo gostovanja Slovencev na Češkem in tudi seveda Čehov v Sloveniji. Smo kar majhno društvo, imamo aktivnih nekih 11 članov, ampak pomaga nam v našem delu odlično sodelovanje, kakor z veleposlaništvom, slovenskim veleposlaništvom v Pragi, tako tudi našim veleposlaništvom v Ljubljani. V pozitivnem smislu, če se je nekoč odhajalo iz tega gradu pred 300 leti in pol na obiske po Evropi, oglede na navezovanje stikov, sedaj prihajajo iz drugih delov Evrope k nam potrjevati te stike. Češka je še eden v vrsti naših mednarodnih partnerjev, tako generalno, se pravi na ravni ustanov, kot je naš javni zavod Bogenšpark in pa sorodne ustanove v tujini. Še posebej pa smo seveda veseli, da so z nami tudi kot del letošnjega programa festivala Bogenšpark, ki tako dobiva še širšo mednarodno konotacijo in se pridružuje vrsti ostalih evropskih partnerjev v soseščini, kot je denimo Italija, Avstrija in pa Nemčija. Tradicionalno se vsako leto zberejo ribiči ob Zagorskem ribniku, na tekmovanju za pokal občine Zagorje. Letos je bilo nekaj manj tekmovalcev kot običajno, vendar tekma ni bila zaradi tega nič manj napeta. Ribe so se večkrat izmuznile strnkov, ulov pa ni bil rekorden. Nekaj več o tekmovanju smo spregovorili s predsednikom ribiške družine Zagorje, Stanislavom Pozničem. Letos se je tekmovanje udeležilo 43 tekmovalcev, od tega jih imamo tudi 10 iz Hrvaške, se pravi, to so naši pobrateni prijatelji iz Ludbrega, pa Novega Marofa, pa tudi iz Laškega, kjer smo pobrateni. Letošnje poletje oziroma celo leto je vremensko precej neugodno. Kako pa je z Zagorskim ribnikom? So stvari pod kontrolo in oziroma ribe lahko normalno živijo in se razmnožujejo? Ja, moram reči, da imamo kar srečo, ker je pač ribnik, nivo ribnika je toliko nižje od potoka in do zdaj še voda normalno doteka, tako da tudi problema ni. Kljub temu, da so temperature kar visoke, ne, tudi do 29 stopinj se včasih se greje, potem imamo tamle notar črpalko, kar nam zelo, bi rekel, pomaga, da so razmere normalne. Ne. Drugač v drugih vodotokih je pa stvar pa kar kritična. Ne. Vsako leto tekmovalci za zajtrk dobijo krof iz Trojan, kaj pa še naprej? Ja, tako je. Zjutraj se opravi žreb, povejo se pač pravila, ki jih sicer tekmovalci že poznajo, ampak vsem ponovimo, da ni. Potem jih tudi na fair play upozorimo in tega se držijo, pomagajo in drugim, če je. Tako da, se pravim, pri žrebu vsak tekmovalc dobi ta krof, ko ste ga omenili, potem pa kava in tako naprej, no zdaj, ker je pač letos je taka suša, pa tudi žeja, čeprav so v vodi so tekmovalci še bolj žen, tako da poskrbimo, da dvakrat tudi okolj peljamo pijačo, da ne bi dehidrirali. Tekmovanje traja od 8. zjutraj pa do 13. ure. Zmagal je Žiga Lampič z nalovljenimi dobrimi 23 kilogrami rib. Drugo in tretje uvrščeni sta malce presegla 10 kilogramov, preostali pa so bili precej manj uspešni. Reka Sava, ki je poleg tega, da je najdaljša slovenska reka, tudi ponos vseh mest, skozi katera teče. V vsej zgodovini je pomembno vplivala na življenje ljudi, ki so ob njej prebivali, pa naj je šlo samo za prostočasne dejavnosti ali vir zaslužka. Ta je imel pomen tudi v Litiji, kjer sta bila močno razvita splavarstvo in brodarstvo.
Zato so prebivalci Litije čustveno vezani na Savo, ki se je vcepila v njihove pragene in zato so v letošnjem poletju še bolj osupli nad dejstvom, da je njen pretok rekordno nizek. Niti najstarejši ne pomnijo, da bi vzhodno od mostu sredi reke nastala večmetrska sipina ali da bi se pred njim videli vsi ostanki starega mostu. Ja, res je, Sava je izjemno nizka v zadnjih tednih, seveda posledica dolgotrajne suše, ali je dejansko rekordno nizka, nam se tako zdi, tudi na podlagi časopisnih člankov, ki smo jih pregledali, v njih ni omembe, da bi bila daj Sava tako zelo nizka, ali je rekordno, bi seveda pokazalo, če bi se skozi zgodovino na enak način meril pretok same reke, ampak vseeno to, da se vidijo ostanki, oziroma da se tako dobro vidijo ostanki starega litijskega mostu, to se je seveda tudi v preteklih poletjih, da se je na drugi strani mostu naredil, oziroma se je naredila sipina, otoček, pa kaže na to, da tako dolgotrajno nizke reke že zelo dolgo nismo videli. Ali če se ob reki vozimo ali kolesarimo, hodimo, lahko vidimo, da so ponekod te bržine danes dosti večje, kot so bile v preteklih letih, desetletjih. To pa je vse, kar smo vam pripravili za tokratno informativno oddajo. Zahvaljujemo se vam za pozornost in vas lepo pozdravljamo.